Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Bik za mesec avgust 2016. Dragi biki, drage bikice, lep in prijazen pozdrav, vidite, pa smo spet skupaj, mesec je naokrog, zdaj pa smo že v tem čudovitem mesecu avgustu, pravijo, da je nekako najbolj vroč in najbolj pomemben, kar se tiče sprostitev in seveda, kar se tiče zabav poletnih, seveda. No, kaj se bo pa pri vas dogajalo, dragi moji biki in bikice? Vi se pa nekako v tem času ne počutite nekako najboljše. Zdi se vam, da se vam zadeve rušijo, tako kot ste si zamislili, se stvari ne dogajajo. Rada bi vam povedala, dragi biki in bikice, da morda malce preveč skeptično gledate na stvari. Morda pa malce pretiravate. A veste, dajte se sprostiti, dajte si dovoliti, da zadihate, pustite si, da se stvari začnejo odvijati tako, kot je potrebno. Ne izsiljujte določenih dogodkov, kajti bolj, ko boste hoteli nekaj na silo in bolj, ko boste imeli neke takšne želje in o njih fantazirali in razglabljali in nekako na silo klicali k sebi, manj boste uspeha imeli. Kajti vedeti morate, da stvari, ki si jih želite, je lepo, ampak morate prepustiti, pustite, dajte od sebe stran, da se bo energija lahko lepo razvijala in da bodo stvari, ki jih vi potrebujete v tem trenutku in ki jih želite, prišla k vam. So pa ljudje okrog vas, ki jih v tem trenutku nekako sploh ne prenašate. Enostavno si ne želite njihove bližine, njihove družbe. Recept je preprost, saj veste. Umaknite se. Pojdite stran. Ne rabite veliko razlagati, ne rabite se prepirati, ne rabite na dolgo in na široko o tem govoriti. Preprosto vi rabite v tem trenutku biti bolj sami za sebe, zato se samo umaknite. Ko pa boste spet pripravljeni in ko boste čutili, da je čas, boste spet s temi ljudmi v stiku. No, dragi moji biki in bikice, predno pa nadaljujem, bi vas želela povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si. In če imate kakršnokoli vprašanje, pošljite nam ga preko SMS sporočila in vsekakor boste tudi prejeli vse pomembne in potrebne odgovore. No, in če pogledamo naprej v mesec avgust, dragi moji biki, drage bikice, ja, nekaj novega se vam bo začelo dogajati tam nekje proti koncu meseca. Stopili boste na neke nove poti, sprejeli boste neke takšne odločitve, ne bojo zdaj, ne bom rekla, ne vem kako pomembne odločitve, ampak za vas bojo primerne in v tem trenutku oziroma v določenem trenutku, ko boste imeli občutek, da se vam vse nekako ruši, boste izbrali toliko energije, toliko moči, da boste se lahko umaknili od vsega tega, kar vas obremenjuje in da boste stopili nekako na novo pot. Vam pa povem, da je zelo pomembno, da se v določenih situacijah in v določenih stvareh, ki vas obremenjujejo, pogovorite tudi za svojimi bližnjimi. Veste, lepa beseda zmeraj lepo mesto najde in zato vam res iz srca svetujem, usedite se s tistimi, s katerimi imate neraščiščene zadeve, pogovorite se, kajti videli boste, da je vse skupaj bilo le nekoliko prenapihnjeno in da ste videli to čisto drugačnimi očmi, kot pa se stvari dejansko so odvijale. Ko se boste pogovorili, boste našli tudi skupno pot in skupni jezik. Takole, dragi moji biki in bikice, predno se poslovim, vas želim povabiti, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si in spoznajte tisto, kar je tudi za vaše življenje zelo pomembno. Toliko o tem, dragi biki in bikice, želim vam miren, lep in prijazen mesec avgust, mi pa se kmalo spet slišimo. Srečno!